Drage obiskovalke, dragi obiskovalci, spoštovani gostje, prejemnice in prejemniki priznanj, prisrčno dobrodošli na prireditvi ob 50-letnici karateja v Trbovljah. Med nami prisrčno pozdravljam predsednika Karate kluba Trbovlje, gospoda Bogdana Simarla, podžupanjo občine Trbovlje, gospod Vesno Jesih in predsednika Karate zveze Slovenije, gospoda Boruta Strojine. Dobrodošli. Začetek trboveljskega karateja sega v leto 1971, ko so mladi študenti, ki so takrat trenirali še v Ljubljani, začeli s prvimi treningi v sedaj že porušeni telovadnici nogometnega kluba Svoboda. Prvega treninga se je udeležilo več kot 20 zainteresiranih posameznikov v starosti od 15 do 25 let, med njimi tudi nekaj žensk. Sprva je bil klub organizacijsko povezan z Ljubljano, saj je deloval kot sekcija takratnega karate kluba Šotokan, kjer je za strokovno delo skrbel mojster karateja Takashi. Leta 1973 pa so v Trbovljah organizirali samostojen klub, ki je v naslednjih letih številčno rasel in se strokovno dograjeval. Ob koncu leta 1973 so v Trbovljah izvedli prvi turnir, na katerem so se tekmovalci pomerili v športnih borbah v absolutni kategoriji. Turnir je z leti dobival vse večjo veljavo tako v slovenskem kot tudi v mednarodnem merilu. Danes sodi med najmočnejše in najštevilčnejše tovrstne turnirje v Evropi. Poleg zelo uspešne organizacije pa ima tudi tradicijo enega izmed najstarejših turnirjev v Evropi. Zaradi navedenega je bilo med nastopajočimi precej nosilcev medalj tako z evropskih kot svetovnih prvenstev ter celo z olimpijskih iger v Tokiu. Ni točnega podatka, koliko članov je v teh 50 letih šlo skozi trboveljske karatejske vrste, vendar zagotovo nekaj tisoč. Njihovi interesi so bili različni. Od spoznavanja borilne veščine, druženja, samoobrambe ali športnih ambicij. Prav vsak od njih pa je v klubu pustil nekaj sebe. Ves čas so imeli svoje člane tudi v vseh organih Karate zveze Slovenije. Med drugim so opravljali funkcije predsednika, sekretarja in več kot 10 let tudi selektorja vseh reprezentanc Slovenije. Uspešno delo kluba je prepoznalo tudi domače okolje. Zato je občina Trbovlje leta 2002 Karate klubu Trbovlje za večletno nadpovprečno uspešno delo in uveljavljanje na področju športa za organizacijo mednarodnih športnih prireditev, vzgojo tekmovalcev in promocijo občine Trbovlje podelila tudi prvo junijsko nagrado. Danes Karate klub Trbovlje sodi med najboljše klube v Sloveniji, tako v tekmovalnem kot organizacijskem smislu. Doseženi rezultati trboveljskih tekmovalcev kažejo, da je delo v klubu zelo dobro začrtano, zato se bo tudi v bodoče nadaljevalo v tej smeri. Gospe in gospodje, Almin Salkić. Almin je svoje prve korake v svetu karateja naredil pod vodstvom trenerjev Boruta Markoška in Bogdana Simarla. Nadaljeval je pod strokovnim vodstvom glavnega trenerja kluba Mihe Kovačiča in selektorja takratne slovenske reprezentance za kate, gospoda Liviusa Bunde. V tem obdobju je Almin osvojil številna odličja na uradnih državnih tekmovanjih in mednarodnih turnirjih. Za reprezentanco Slovenije je nastopal na uradnih evropskih in svetovnih prvenstvih, kjer je na najvišji ravni še dodatno utrdil svoj ugled. Zadnjih 10 let pa svoje znanje in veščine pili pod vodstvom priznanega trenerja Dominika Sidžila
v Švici. Za matični klub, Karate klub Trbovlje, nastopa na tekmovanjih svetovnega pokala Karate 1 na vseh celinah sveta in je s svojimi rezultati trenutno najvišje uvrščeni slovenski tekmovalec na svetovni karate lestvici v katah v članski kategoriji. Almin, jaz ti zavidam, da si bos, sploh zato, ker sem jaz v visokih petah, šalo na stran. Gospe in gospodje, na odru je Almin Salkič, videli pa bomo Kato Kankudaj. Kankudaj! Hvala lepa. Veseli smo, da so danes ob 50-letnici karateja v Trbovljah z nami tudi predsednik Karate kluba Trbovlje, gospod Bogdan Simerl, podžupanja občine Trbovlje, gospa Vesna Jesih in predsednik Karate zveze Slovenije, gospod Borut Strojina. Vse tri prijazno vabim na oder. Dobrodošli, spoštovani gostje, člani našega kluba, družinski člani, dobrodošli naši prijatelji. Danes je poseben dan, saj praznujemo 50 let Karate kluba Trbovlje in čast mi je, da vas lahko kot predsednik kluba pozdravim ob tej posebni priložnosti. Najprej bi se želel zahvaliti vsem, ki ste prispevali k temu, da smo danes tu, naši člani, pretekli in sedanji, ki ste svojo predanostjo, trdim delom in odločnostjo naredili naš klub tako uspešen. Vsak je to storil na svoj način. Prav tako se moram zahvaliti našim družinam in prijateljem, ki so nas podpirali skozi vsa ta leta. Posebna zahvala gre tudi Karate zvezi Slovenije, s katero smo vedno imeli odličen odnos, tako na ravni reprezentance, kjer so bili naši člani v zadnjih 50 letih redno prisotni v izbrani vrsti reprezentance. Tako Jugoslavije kot tudi Slovenije. Prav tako pa ne smemo pozabiti funkcionarjev Karate zveze Slovenije, ki so prihajali iz našega kluba, so tako pomagali krojiti slovenski karate. Še posebej sem počaščen, da imamo med nami posebne goste, ki so sprejeli našo povabilo in se pridružili temu dogodku.
Posebej želim pozdraviti gospo Vesno Jesih, podžupanjo mesta Trbovlje, gospoda Boruta Strojina, predsednika Karate zveze Slovenije in podpredsednika Balkanske karate federacije. Malo mi oči svet, ampak jih vidim. Naša zelo dobra prijatelja in priznana mojstra karateja, gospoda Liviju Sobundo iz Beograda in Vlada Bošnjaka iz Čakovca na Hrvaškem. Ki sta bila tudi vrsto let sta upravljala funkcijo selektorja slovenske reprezentance, Liviju Zakate in Vlado Zaborbe. Vaša prisotnost danes na tem mestu ima velik pomen za nas in govori o povezanosti karateja, skupnosti tako na lokalni, nacionalni ter tudi mednarodni ravni. 50 let našega kluba predstavlja dolgo pot, polno izzivov, zmag in sponov. V tem času smo se naučili veliko, ne le o karateju, temveč tudi o vztrajnosti, timskem delu in zvestobi. Ta obletnica je priložnost za razmislek o naših dosežkih, za načrtovanje prihodnosti in za izražanje hvaležnosti do tistih, ki so prispevali k našemu uspehu. Večina vas v dvorani je prispevala vsaj košček v sestavljanko, ki s ponosom lahko rečemo Karate klub Trbovlje. V prihodnosti našega kluba vidimo še večji potencial za razvoj in rast. Želimo nadaljevati z izobraževanjem naših članov, ohranjati svoj vpliv v skupnosti pri poučevanju mladih in ohranjati našo strast do karateja v živo. Skupnost in ekipni duh sta tista, ki nas povezujeta in delata močne. Zahvaljujem se vsem vam, da ste danes tukaj in vas pozivam, da nadaljujete z nami na tej čudoviti poti karateja. Naj bo naša 50-letnica poseben dan, poln veselja, smeha in prijateljstva. Hvala, da ste del te posebne zgodbe. Na koncu želim povedati še samo to, da smo 50 let karateja v Trbovljah dejansko obeležili pred 2 letoma, saj smo prvi trening izvedli 1. avgusta 1971. Zaradi različnih objektivnih razlogov to slavnostno prireditev izvajamo danes. Prepričan sem, da zaradi tega ne bo nobene slabe volje. Hvala. In lep pozdrav, spoštovani predsednik Karate kluba Trbovlje in predsednik Karate zveze Slovenije v imenu občine Trbovlje. Ko sem razmišljala, kaj naj danes povem, sem se spomnila davnega leta 2004, ko sem tudi sama začela spremljati zgodbo Karate kluba Trbovlje, se pravi, to je skoraj 20 let nazaj, in sicer kot kronistka mesta Trbovlje takrat. In se spomnim, da je bil Karate klub en izmed tistih najbolj plodnih, tako po številu prispevkov, kot tudi seveda po številu uspehov, ki so jih nanizali, oziroma ste jih nanizali vsi tisti, ki ste danes marsikdo tukaj med vami. Karate se mogoče na prvo žogo, če se izrazim športno, sliši eksotično za tiste, ki nismo v tem svetu, pa vendar v Trbovljah ne. Ker Karate klub Trbovlje je en izmed tistih društev v Trbovljah, ki je zagotovo najbolj organiziran, najbolj številčen in je ogromno mladih fantov in deklet povabil v svoje vrste in so čas preživljali tam, kjer je treba in ne morda na cesti oziroma kjer drugje. Zato iskrena zahvala vsem, ki ste v teh letih dali svoj prosti čas, svojo energijo in dobro voljo za to, da so se mladi Trboveljčani in Trboveljčanke lahko kalili v tem krasnem športu. Želim vam vse lepo še naprej, vsaj nadaljnjih 50 bom videla, če jih boste doživeli, tako da iskrene čestitke in en lep večer vam želim danes. Dober večer še v imenu Karate zveze Slovenije. Seveda v prvi vrsti hvala za vabilo na ta svečani dogodek in pa na začetku naj se ne zahvalim, ampak najprej pozdravim gospod podžupanjo občine Trbovlje za podporo seveda klubu
Trbovlje, Bogdanu Simrlu, našim prijateljem tule v prvi vrsti so med drugim gospod Tabakovič, Livius, seveda Vlado, generalni sekretar Branko Cimberman, član izvršnega odbora Tomaž Deberšek, tako da nisem sam, to je dobro. 50 let je, kaj vam ne rečem, ko še nisem toliko star, zelo velik se mi zdi na prvo žogo. Delati in upravljati z enim klubom, pa to je že bilo 2 leta nazaj. Jaz sem bil takrat sicer seznanjen s to obletnico, z Bogdanom sva se dogovorila, da se po pandemiji ta zadeva nekako izpelje in to je danes, hvala Bogu. Po drugi strani bi rad povedal, da z Trbovljami klubom imamo res tesne vezi že odkar sem še jaz tekmoval, treniral karate za sebe, bi rekel. Kaj hočem povedati je to, da 50 let dobrih dati ljudem, otrokom in seveda staršim vsem, ki so upleteni v ta proces, predvsem in izključno dobrodelno in to mislim, da je vredno vsakega aplauza. Tako da prosim en aplauz za vse garače v klubu. Ker seveda Bogdan sam ni mogel to narediti, čeprav je zelo natančno nadzoroval potek tega, bom rekel, rasti kluba. Zakaj to govorim, ker vidim tule še v sredini noter par ljudi iz Trbovlj, ki so vrsto let upleteni v proces, tako kluba kot tudi zveze, kot je Bogdan prej omenil, bi se rad še v imenu zveze zahvalil za tesno sodelovanje, korektno sodelovanje in pa seveda v bodoče si želim, da to poglobimo ali pa kakorkoli. Skratka, da sodelujemo še naprej. Rad bi omenil tudi, da so bili časi, ko je Karate zveza Slovenije bila v deficitu z strokovnim kadrom in tudi to vrzel so izpolnili karateisti in pa strokovni delavci Karate kluba Trbovlje. Govorim na mednarodnih tekmovanjih, organizirani pod okriljem KZS-a v Sloveniji. Tako da še enkrat iskrene čestitke vsem, ki ste zaslužni za to obletnico in pa tudi jaz vam želim v prihodnosti veliko uspehov, pa nekaj malega bi rad dal eno zahvalo Karate zveze klubu, če dovoli Bogdan, da mu izrečim eno priznanje. Hvala lepa. Hvala. Sergej Škofljanec, Sergio, trboveljski glasbenik in eden izmed najbolj prepoznavnih slovenskih rock vokalistov, se z glasbo ukvarja že več kot 30 let. V tem času je sodeloval s številnimi domačimi in tujimi zasedbami, med njimi Razvaline, Requiem, San Diego, Ave in mnogimi drugimi. V zadnjih letih nastopa tudi sam z akustičnim programom. Podnevi očka in knjižničar, ponoči pa rocker, ki s svojim glasom navdušuje oboževalce po vsej Sloveniji. Prepričana sem, da bo navdušil tudi nas. Ni korona. I paid my dues time after time. I've done my sentence, but committed no crime and bad mistakes I made of you. I had my share of sand kicking my face like a Jew. We are the champions, my friend, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions.
my bow, my curtain call. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I think you are, but it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a chance before all human race that I am gonna lose. We are the champions, my friend, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions. We are the champions, my friend. And we'll keep on fighting till the end. Oh, we are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. Pride še nazaj, obljubim. Čas je, da podelimo priznanja za športne uspehe. Priznanja bo podelil gospod Bogdan Simerl, ki ga prijazno vabim, da se mi pridruži na odru. Trboveljčani so na domačih boriščih osvojili vse možne naslove, a njihov vpliv seže onstran meja našega kraja. Kot ambasadorji so dostojno in športno zastopali trboveljski ter slovenski karate na vseh celinah sveta, razen v Avstraliji. Trboveljski karateisti igrajo ključno vlogo tudi v reprezentančnih nastopih, kjer so osvojili številna odličja. Te so dosegli tako na uradnih tekmovanjih Evropske in Svetovne karate zveze, kot tudi na številnih mednarodnih turnirjih, kjer so ponosno zastopali barve slovenske reprezentance. Kljub temu, da zaradi različnih razlogov odhajajo odlični, vrhunski tekmovalci, se zaradi izjemnega strokovnega dela pojavljajo vedno novi obrazi, ki pišejo nove zgodbe. V teh dolgih letih so trboveljski tekmovalci osvojili več kot 3500 medalj na tekmovanjih vseh nivojev. In sedaj, kot sem že omenila, priznanja za športne uspehe. Priznanja bodo podeljena vsem, ki so v tem obdobju dosegli naslov republiškega prvaka vse do osamosvojitve leta 1991 in tistim, ki so postali državni prvaki po letu 1991 v svojih posameznih kategorijah. Skupaj so ustvarili neprecenljivo dediščino in odprli vrata novim priložnostim za prihodnje generacije trboveljskih karateistov. Gospod Simerl, ste pripravljeni? Gremo. Julijan Hribar, Darko Vajs, Vojko Kraševec, Roman Ahac, Vojko Mlakar, Metod Tomel, Marija Cestnik Plohelj, Kasim Husanović, Igor Tomaž, Manca Muren Bunta, Zdravko Romih in Borut Markošek. Priznanja so vaša.
Ne bova ostala sama na odru, naslednjo skupino bova poklicala David Krajnc, Jernej Simarl, Alja Perger, Rok Vodišek, Miha Kovačič, Ida Dedič-Smajlagič, Poldi Herman, Dalibor Filipič, posthumno bo zanj priznanje prevzel njegov oče Kosta Filipič, Elvis Selimovič, Edin Salkič in Gorazd Gričar. Nadaljujemo s priznanji za športne uspehe. Žiga Šantej, Timi Umek, Kristjan Ostojič živi v Nemčiji, zato bo priznanje zanj prevzela njegova mama, Dejan Vozlič, Aljaš Vesenjak, Teja Lopan Potrpin, Lejla Dorič, Nik Žlak, Blaž Hribovšek, Jernej Hudomal, Tim Žlak, Tadej Kolander in Almin Salkič.
Podeljujemo priznanja za športne uspehe, nismo še končali. Luka Ferlin, Domen Majdič, Stefan Joksimovič, Domen Zidar, Urša Haberl, Barbara Haberl, Kenan Isakovič, Marko Markuljevič, Alen Isakovič, Ajdin Mojkanovič, Tilen Grivec, Eva Kolander, Denis Šehič, Uroš Markuljevič, Ervin Salkič, Alenka Paternoster in Arman Hozanovič. Še skupinska fotografija. In Arman, a te lahko prosim, da stopiš naprej, ker si najmanjši, si zaslužiš, da si na sredini in spredaj. Gospod Cimerl, se jim boste pridružili? Se bomo maknili. Malo bom stestirala, če ste ubogljivi. Prosila bi vas, če odidete z odra po tej strani, mimo nas, eno malenkost imamo še za vas pripravljeno, pa mogoče prva vrsta.
Hvala lepa in čestitke. So ubogljivi, a ne? Še en aplavz. Gospod Simerl, hvala lepa. Dobro sva opravila, a ne? Izvolite. Nekaj glasbenega predaha si bomo sedaj privoščili, če se lahko izrazim radijsko. In presenečenje imamo za vas. Prav posebna deklica se mi bo sedaj pridružila na odru. Tara Vozelj je stara 9 let in obiskuje 4. razred osnovne šole Tončke Čeč v Trbovljah. Tara je članica Karate kluba Trbovlje in s svojim trudom in vztrajnostjo ter talentom je postala zelo uspešna tekmovalka, saj osvaja medalje na vseh nivojih tekmovanj. Tara je tudi učenka glasbene šole Trbovlje, obiskuje 4. razred klavirja pri učiteljici Urški Meglič in sodobni ples 1 pri učiteljici Kim Kern Kukovič. Tara zna vse, kaj zna. Obvlada karate in glasbo. Slišali boste Morsko deklico, Nočno potovanje in Tarantelo. Tara Vozelj.
Tara, vse čestitke. Sem kar malo zamudila na oder, ker sem tako zavzeto poslušala. Čas je, da podelimo priznanja za aktivno delo v klubu. Priznanja bo podelil gospod Borut Strojin, ki ga prijazno vabim na oder. Gospod Borut, če se mi pridružite. Z priznanji, ki jih bomo podelili, bi se želeli osredotočiti na tiste, ki so včasih v ozadju, a so neprecenljivo pomembni za Karate klub. Aktiviste, ki so svoje srce in prosti čas posvetili klubskim aktivnostim. V vsem obdobju trboveljskega karateja so ti posamezniki skupaj s svojimi družinami prispevali ključen del k uspešnemu delovanju kluba in zanje si zaslužijo iskreno zahvalo. Njihova nesebična predanost je bila temeljni kamen, na katerem so gradili klub. Takšna organizacija in skupnost so bistveno prispevali k odličnim rezultatom na tekmovalnem področju. Prav tako so ustvarili pristne odnose med upravo kluba in tekmovalci. Hvala vam za vaše neprecenljive prispevke, vaš odnos in zaupanje, s tem tudi v vaš klub. Gospod Borut, bomo začeli? Gospod Strojin pravi, da je pripravljen. Anton Ahac, Boris Ahac, Franc Borišek, Patricija Bukovinski, Marija Cestnik-Plohelj, Martin Forte, posthumno bo zanj priznanje prevzela hči Vesna Forte, Marjan Fric, Zdenko Fric, Franjo Glavica, Barbara Haberl, Matej Haberl in Blaž Hribovšek. Hvala vam. Podeljujemo priznanja za aktivno delo v klubu. Na oder kličemo Kasim Husanović, Petra Jerman, Boris Jesenšek, Zvone Keršič, Igor Kovačič, Jasna Kovačič, Miha Kovačič, David Krajnc, Rok Lopan, Teja Lopan Potrpin, Borut Markošek in Dušan Markošek. Tudi vam se bomo zahvalili.
Gospod Strojin, ne bom vas še spustila z odra. Manca Muren Bunta, Igor Naraglav, Aida Parić-Medić, Franc Povše, Zdravko Romih, Edin Salkić, Nermina Salkić, Bogdan Simarl, Jernej Simarl, Katja Simarl, Maja Sluga in Sibel Sotler Dolenc. Priznanja za aktivno delo v klubu.
Damjan Svetič, Jože Šantej, Žiga Šantej, Aleš Šintler, Max Schmidhofer, Aljaš Vesenjak, Evelin Vesenjak, Rok Vodišek, Džana Vozelj, Uroš Vozelj, Damir Vučilovski, Goran Vučilovski, Ivan Zore in Boštjan Zupan, vabljeni na oder Delavskega doma Trbovlje, da vam izročimo priznanje za aktivno delo v klubu. Še skupinska fotografija. Če želite. Na odru so vsi tisti, ki smo jim danes izrekli priznanje za aktivno delo v klubu. Skupinska fotografija, hvala vam in tudi vam bomo ob odhodu z odra izročili eno malenkost v spomin na današnjo prireditev. Prosim, hvala lepa, gospod Borut. Prosim.
ta čas pa bom izkoristila, da bom na oder poklicala Sergeja. Sergej, kje se skrivaš? Se mi pridružiš na odru? Sergej? A te je kaj strah med karateisti? Malo te je, malo te je. Navdušil si ob prvi pesmi, jaz predlagam, da si sedaj privoščimo še eno tvojo. Kaj bomo slišali? Tista ena vaša. Sergej pravi ena naša. Uživajte. I need you, my heart's on fire. You come to me wild and wild. You come to me, give me everything I need. Give me a lifetime of promises and a world that rains. Speak a language of love like you know what it means. You can't be wrong. Take my heart and make it stronger. You're simply the best, better than all the rest, better than anyone I ever met. Stuck on your heart, I hang on every word you said. Tear us apart, yeah. Baby, I would rather be there. In your eyes, I see the storm in the night every day. And how I get washed away. Just as long I can hear in your arms, I can be in no better place. You're simply the best, better than all the rest, better than anyone I ever met. Stuck on your, I hang on every word you said. Stare us apart. Baby, I would rather be there. Each time you leave me, I'm losing control. I'm walking away with my heart and my soul. I can feel it, baby, when I'm alone. Oh, baby, can't let go. Better than all the rest, better than anyone I ever met. Stuck on you, I hang on every word you said. It's tears apart. Baby, I would rather be there. Oh, you're the best.
Sem morala to narediti, vse vsakem je malo rokarja. Gospod Bogdan Simerl, se mi boste ponovno pridružili na odru. Zahvale za pomoč in promocijo karateja v Trbovljah bova še podelila, če ste za. Priznanja za pomoč in popularizacijo karateja so namenjena tistim, ki niso bili člani kluba, vendar so svojo podporo in vero v klub neprecenljivo prispevali k njegovemu uspehu. Ti posamezniki so odprli vrata novim priložnostim in skupaj gradili močno skupnost tudi izven telovadnic in borišč. Danes jim izrekamo zasluženo priznanje in se jim globoko zahvaljujemo za njihov prispevek. Naj bodo njihova zgledna dejanja navdih za nas v prihodnjih 50 letih. Na oder kličemo Ivo Trentelj, Edi Bravec, Daniel Dobravc, Veljko Jukić, Janez Žlak, Gašper Klopčar, Igor Gošte, Irena in Polde Herman, Gregor Jerman, Laura Izgoršek, Peter Ravnikar, Marinka Kudr, gostilna Brin, Boris Novak, pizzerija Dimnik, Zoran Jager, Mala Malca, Livius Bunda, Vlado Bošnjak, Davor Cipek in Slavoljub Piper, da se nam pridružite na odru. Gospod Bogdan Simerl vam bo podelil zahvalo za pomoč in promocijo karateja v našem mestu.
Še bomo izrekli hvala Občini Trbovlje, Karate zveza Slovenije, Zavod za mladino in šport Trbovlje, Zasavski muzej Trbovlje, Gimnazija in ekonomska srednja šola Trbovlje, Osnovna šola Trbovlje, Osnovna šola Tončke Čeč, Osnovna šola Ivana Cankarja Trbovlje, Srednja tehniška in poklicna šola Trbovlje, Radio KUM Trbovlje, Savus, Zasavske online novice ZON, Strelsko društvo 1956 Trbovlje in Stane Vajs, Foto Vajs. Zahvala za pomoč in promocijo karateja v Trbovljah. Hvala vam. Še skupinska fotografija. Izročili vam bomo malenkost ob odhodu z odra. Gospa podžupanja, vas bom pa poprosila, če z menoj ostanete na odru, ker naju še čaka prijetna dolžnost.
Gospa Vesna Jesih, podžupanja občine Trbovlje, ostaja z menoj na odru, ker bova podelili nazive častnega občana. Na koncu na koncu želimo izraziti posebno priznanje in spoštovanje do nekaterih izjemnih posameznikov, ki so postavili temelje in obogatili zgodovino Karate kluba Trbovlje. Kot častni člani so prejeli najvišje priznanje za svoj dolgoletni prispevek in predanost klubu. Na občnem zboru Karate kluba Trbovlje 16.4.2019 so za posebne zasluge, razvoj in uspešno delo v klubu podelili naziv častni član kluba dvema članoma kluba, Franjo Glavica in Franc Povše. Kot že omenjeno, naziv častni član bo podelila gospa Vesna Jesih, na oder pa prijazno vabim gospoda Marjana Frica, gospoda Zdravka Romiha, na odru se nam bo pridružil tudi Borut Markošek, Bogdan Simarl in dr. Ravi Ragavan. Okay. Vse jim preberemo? Ali? Okay. Gospod Marjan Fric, z vami bomo začeli. Marjan Fric ne samo, da je vodil prvi karate trening v Trbovljah, ampak je prepoznal tudi potenciale karateistov s pedagoškimi in strokovnimi sposobnostmi. S svojim delom je oblikoval številčno trenersko ekipo in ključno prispeval k številnim uspehom v klubu. Marjan je opravljal funkcijo glavnega trenerja v klubu, prav tako pa je tudi aktivno sodeloval v različnih vlogah v Zvezi karate organizacij Slovenije kot član tehnične komisije, zvezni sodnik in predavatelj na izobraževalnih tečajih. Gospod Marjan Fric. Zdravko Romih je v karateju dosegal izjemne uspehe v rekordno kratkem času. Od začetnika do državnega reprezentanta Jugoslavije je potreboval le 5 let. Nastopal je v absolutni kategoriji brez težnostnih omejitev, njegova tekmovalna odločnost in tehnična dovršenost so ga popeljale v svetovni vrh, kjer je zastopal Jugoslavijo. Njegova bronasta medalja iz ekipnega evropskega prvenstva v Avstriji leta 1980 ter zlata medalja z prvega balkanskega prvenstva leta 1980 v Skopju sta le 2 od mnogih, ki dokazujejo njegovo izjemno karate kariero. Poleg svojih tekmovalnih dosežkov je Zdravko pomembno prispeval k popularizaciji karateja med mladimi v Sloveniji. Ko se je v začetku 80-ih let v Ljubljano preselil takratni glavni trener v klubu, ga je nesebično zamenjal, čeprav je zelo težko usklajeval tekmovalno kariero, vodenje treningov in svojo službo. Zdravko Romih. Borut Markošek je svojo karate pot začel leta 1975. Svojo uspešno tekmovalno kariero, ki je trajala celih 20 let, je pustil neizbrisen pečat v zgodovini kluba. V drugi polovici 80-ih let sta skupaj z Bogdanom Simarlom poskrbela za ponoven preporod trboveljskega karateja. Leta 1996 je prevzel selektorsko vlogo kadetske, mladinske in članske selekcije v reprezentanci in to delo opravljal vse do leta 2005. Poleg tega je za KZS upravljal tudi različne funkcije, vključno s članom izvršilnega odbora, predsednikom pravne komisije, članom disciplinske komisije in predsednikom disciplinske komisije 2. stopnje. V klubu je še vedno aktiven kot član izvršnega odbora, trener in podpredsednik kluba. Borut Markošek.
Bogdan Simerl je svojo pot v karateju začel leta 1975. Bil je aktiven tekmovalec v drugi polovici 70. let. Njegova predanost klubu se je pokazala v začetku 80. let, ko je ob pomanjkanju trenerskega kadra prevzel tekmovalno skupino ter še bolj aktivno vlogo v izvršnem odboru kluba. Svojim znanjem, ki ga je med drugim pridobil tudi na Fakulteti za šport v Ljubljani, je prispeval k izobraževanju voditeljskega kadra, kar je bilo ključno za nadaljnji razvoj kluba. Bogdan je dolga leta, vse do leta 2008, opravljal funkcijo glavnega trenerja in vodil strokovno delo v klubu. Od leta 2006 je tudi predsednik kluba, poleg tega pa je za Karate zvezo Slovenije opravljal številne funkcije. Član tekmovalne komisije, predsednik tehniške komisije, predsednik sveta trenerjev, selektor vseh reprezentanc, generalni sekretar in član nadzornega odbora. V njegovem obdobju so v klubu izpolnili dolgoletne želje, zaposlitev profesionalnega trenerja, nabavili klubski kombi in pridobili lastni prostor za vadbo telovadnico. Bogdan Simerl. Naziv častni član bomo podelili tudi doktorju Ravi Ragavanu, ki ga danes ni z nami. Mu bomo na turnirju izročili priznanje, ampak če se strinjate, preberemo tudi obrazložitev. Pogosto v svetu karateja srečamo izjemne posameznike, ki svojo strastjo, znanjem in odločnostjo prispevajo k razvoju tega športa. Eden takšnih posameznikov je tudi dr. Ravi Ragavan, mojster karateja 8. dan iz Puerta Rika, ki pa je našel svoj drugi dom v ameriški zvezni državi New Jersey. Dr. Ravi je bil trener državnih reprezentanc Malezije, Združenih držav in Porto Rika. Prek njega je prišlo vabilo za sodelovanje na enem najpomembnejših karate turnirjev v Ameriki, The Millennium Big Apple Challenge Traditional Karate Championships. Dr. Ravi je gostil 12-člansko trboveljsko odpravo na svojem domu v Ameriki. Trboveljčani so se na tej tekmi v New Yorku odlično odrezali in z več medaljami zelo kvalitetno zastopali ne samo trboveljski, ampak tudi slovenski karate. V času bivanja v Ameriki se je spletla močna prijateljska vez med Ravijem in klubom. Danes je dr. Ravi Ragavan Soke, kar pomeni duhovnega vodjo v okviru Mednarodne Šitorju karate zveze, katere člani so tudi karateisti iz Trbovelj. Pristop karate kluba Trbovlje v organizacijo IMSKA je prinesel kakovostno evropsko članstvo, ki je bogato z izkušnjami poučevanja in tekmovalnimi izkušnjami v okviru Svetovne karate federacije. Dr. Ravi Ragavan že od leta 1999 spremlja razvoj trboveljskih športnikov od otrok do vrhunskih članskih tekmovalcev. S svojim delom in prispevkom nenehno promovira karate klub Trbovlje na vseh ravneh. Najprej bi se zahvalil v imenu vseh nas, prejemnikov tega prestižnega priznanja, to je častni član kluba, vsem. Potem bi pa še izkoristil to priliko, da pač nekaj tudi osebnega povem. Z mojo ženo Janjo, nekje tamle v temi je, jo ne vidim, smo se poročila pred 42 leti. In ko smo letos poleti praznovala 42-letnico na morju v društvu naših prijateljev, sem rekel, moja žena praznuje 42 let, jaz pa 47, ker imam 5 beneficiranih. Janja, opravičujem se, glih obratne. Potem se želim tudi zahvaliti mojim dvema otrokoma, ki sledita zvesto naši poti, to je Jernej in Katja, in ponosen sem na svoje dva vnuka, Filipa in Jana, ki kot tretja generacija nadaljujejo to pot. Na koncu bi se pa rad zahvalil celi ekipi,
ki pomaga voditi ta klub, kajti vemo, da en sam ne more veliko narediti. Zlati ste, res. Vsi tisti, ki ste malo spredi in vsi tisti, če bi politično rekli, strici in tete z ozadja, torej vidite, danes gre cela zadeva zelo hitro, tudi po zaslugi teh tet iz ozadja in prosim še en aplavz za njih in za vse ostale. Hvala. Pani. A nam je všla skupinska fotografija? Se opravičujemo, evo. Bogdan, preberemo izsek iz pozdrava ali ne? Mi je naročil, da moram to na koncu vprašati. Preberemo. Izsek iz pozdrava predsednika kluba na odprtju začasne muzejske razstave Ambasadorji slovenskega karateja v Zasavskem muzeju Trbovlje 24. novembra 2022. S kustosom Zasavskega muzeja Trbovlje sva izbirala ime razstave. Poklical me je po telefonu in predlagal ime Ambasadorji slovenskega karateja. Ime mi je bilo zelo všeč in potem sem malo razmislil in iskal prave razloge za to. Na koncu sem ugotovil, da ima prav. Karate klub Trbovlje sodi že skoraj ves čas svojega obstoja zagotovo med najboljše v Sloveniji, tako v tekmovalnem kot organizacijskem smislu. Tekmovalci so v vseh teh letih osvojili preko 3500 medalj na tekmovanjih vseh nivojev. Naš tekmovalec Zdravko Romih je bil eden izmed prvih Slovencev, ki je osvojil medaljo z reprezentanco Jugoslavije na uradnem evropskem prvenstvu leta 1980. Naš tekmovalec Dalibor Filipič je na mladinskem evropskem prvenstvu v Celju leta 2000 osvojil srebrno medaljo, ki je bila do takrat najžlahtnejša slovenska medalja na mladinskih evropskih prvenstvih. Naša tekmovalka Urša Haberl je bila prva v Sloveniji, ki je osvojila ob koncu leta prvo mesto na svetovni karate lestvici VKF leta 2016. Naši člani so opravljali vse možne funkcije v Karate zvezi Slovenije. Predsednik zveze, generalni sekretar, selektor vseh reprezentanc Slovenije, predsednik sveta trenerjev, predsednik tehnične komisije, predsednik pravne komisije, več je bilo članov izvršnega odbora. V Trbovljah smo izvedli prvo mednarodno tekmovanje reprezentance Slovenije v samostojni Sloveniji. Trboveljčani so z odliko opravili delo zapisnikarskih miz na Evropskem prvenstvu regij v Mariboru 2008. Trboveljčani so opravljali funkcije zapisnikarskih miz ter vseh ostalih organizacijskih del na 2 svetovnih pokalih VKF, ki jih je organizirala Slovenija v Laškem. Zato so prejeli same pohvale, tako iz strani sodelujočih tekmovalcev kot ostalega osebja. Trboveljski turnir ima poleg zelo uspešne organizacijske formule tudi eno izmed najdaljših tradicij karate turnirjev v Evropi. Naši tekmovalci so dostojno zastopali Trbovlje, zasavski in slovenski karate skoraj na vseh celinah sveta. Tam smo spoznali ogromno novih kolegov in prijateljev. Skupni imenovalec večine izjav teh je bil, da je trboveljski klub z dušo. Besede našega prijatelja iz Portorika, dr. Ravija Ragavana v njegovi knjigi: velikokrat pomislim, da je bila naša zveza sklenjena v nebesih.
Končal bi z besedami začetnika trboveljskega karateja, gospoda Marjana Frica, ko sva pred dnevi govorila po telefonu in mi je na koncu rekel: vidiš, Bogdan, kaj je naredilo 6 plakatov, obešenih po Trbovljah, za prvi tečaj karateja v Trbovljah leta 1971. Ženska je začela, moški bo končal. Sergej Škofljanc za konec in spoštovani gostje, samo eno prošnjo imam še. Nikar ne zbežite domov, v avli vas čaka pogostitev, prijetno druženje, obujanje spominov. Torej, dobimo se zunaj, čez 50 let pa spet tukaj. Zasavski srečno. Razpuščeni lasje, skrit obraz med dlani, nežna kakor cvet, kot da komaj 16 let. Razpuščeni lasje, skrit obraz med dlani, nežna kakor cvet, kot da komaj 16 let. Julija objokana, niti treba skrivati solza. Solze so kot biseri, bolečina jih rodi. Usni nežno drhti, šepetajo ime, razočaranje, kakor peli zagreni srce. Julija objokana, tudi srce zraste vrtnica. Bolečini taj snije se na tle, ker Julija objokana, niti treba skrivati solza. Solze so kot biseri, bolečina jih rodi. Ker solze so kot biseri, bolečina jih rodi. Ker solze so kot biseri, bolečina jih rodi.